Bog vas blagoslovi. Zdaj vam bom prebral Sirohovo knjigo, 19. poglavje, 10 vrstic je modrost in ne spamet. Dokler vas v šoli niso naučili, boste zdaj slišali svetega pisma. Namreč o modrosti gre in umnosti, ne spameti. Evo, začnemo. Vsa modrost je strah gospodov. In v vsej modrosti je izpolnjevanje postave. Če hlapec reče gospodarju, ne bom storil, kar ti je všeč, svojega hranitelja razjezi, čeprav poznaje to naredi. Videnje o hudobiji ni modrost. Vedenje o hudobiji ni modrost. Nobene preudarnosti ni v naklepih grešnikov. Obstaja bistroumnost, ki je gnusoba, obstaja nespametnež, ki mu manjka modrost. Boljši je Boga boječi, ki mu manjka pamet, kakor zelo preudaren, ki krši postavo. Obstaja pretanjena bistroumnost, ki je krivična. Obstaja človek, ki sprevrača prijaznost, da doseže obsodbo. Obstaja hudobnež, sključen od žalovanja. Toda njegova notranjost je polna prevare. Oči poveša in dela se gluhega, ko pa je neopažen, te bo vrgel. Če ga prešibke moči zadržujejo pred grehom, bo storil hudo brž, ko bo našel priložnost. Iz videza boš spoznal človeka. Iz srečanja z njegovim obličjem boš spoznal razumnika. Človekova obleka, smeh njegovih zob in njegov korak razodevajo, kaj je. Evo, da ne bomo rekli, da vam preveč berem. To je to. Hvala Bogu za modrosti. Bogom.